prestižen, pa sem to jedel. Kaj pa ješ? Nudle. Kjer je nudle? Ne bila, ne? Moje nudle. Dobrodošli spet nazaj na moj kanal. Moje ime je Kaja Solo in danes imamo Volt. Kaj delam tale video? Ker sem hotel narediti eno serijo videov, kjer vam pokažem moje najljubše jedi iz Volta. In danes začenjamo z mojo top najljubšo stvarjo, ki je ena solatka. Delicious. Jure se ne bi strinjal. Exactly. Greš pa hvala, da si mi prinesel. Prosim, na story si dala, ker noč ne delaš cele dneve, samo da čakaš, da prije hrana. Drač prije tudi jaz s hrano. Jure s hrano. Jaz sem skusno set hrano. Jure mi je mogel prinesti hrano iz Ljubljane. Mogel. Z veseljem sem to naredil. Hvala. Jure mi je z veseljem prinesel hrano iz Ljubljane, ker ne živim več v Ljubljani, zdaj smo na Bledu in na Bledu še ni Volta, tako da Volt get on that, please, as soon as possible. V katerih mestih vse pa je Volt? Najpomembnejše zdaj ponovimo v Velenju. Kran! Velenju. Slabši Kran! Velenje! Woo! Se pravi, v Jesenicah je. Excuse me. Celje, Domžalah, Izoli, Jesenicah, Kopru, Kranju, Ljubljani, Maribor, Murski Soboti, Novi Gorici, Novem mestu, na Ptuju in v Velenju. Velenje ima pa special announcement zaradi tega, ker imate nekaj cajta posebno kodo Velenje 15 in imate 15 evrov dobropisa, 5 evrov za naslednja 3 naročila. Pa kaj so mi še sporočili, da vsak nov uporabnik ob registraciji na Volt aplikaciji dobi 14 dni brezplačne dostave. To je dejansko full lotno. Če uporabiš s tem še mojo kodo Kaja Solo, dobiš še 5 evrov popusta, tako da se ti splača uporabiti mojo kodo, maybe. Thanks. Jure bo rekel, da je trenutno moja hrana boljša kot Volt. A je? Odkar sem na dieti, pa lahko ne jem nič od Volta, kar je dobro, je vse boljše kot Volt. Pa mi je dosuvato. Suvato. Ej, mami, vse sem pojedel. V glavnem pa še ena novica, mama, zdaj je Volt tudi v Kamniku. Tu živi v Kamniku. Unik so se preselili s Murske Sobote. Dejansko pa imajo iste restauracije, ki jih lahko najdeš v Domžalah. In zato, ker je isti fucking kraj. Si tudi celjski suši dostavlja v Velenje. Dajmo skočiti v hrano, okej? Pa še enkrat, preden začnemo jesti. Jure, brez en krožnik, prosim. Svež krožnik, Jure, ne! Voli, draga. Še vilca. Model Nota Id bi plačal za to vilco 3 milijarde evrov. Palčke za sovato. Ja, pa se ni sovata. Sam to je upran, sam to malo. Hvala, dragi, ne vilco, palčke, prosim. Super, da so še premislila. Ne bom si. Hvala. Ručka. Hvala, lahko greš. V glavnem, tukaj imamo... To zdaj dela, zato bo naslednjič imel dovoljenje, da je lahko v drugi sobi med tem, ko jaz snemam. Moja solatka je, tole je naročilo od te solate. Jaz sem dala dodatno noter še losos. Jaz sem mislila, da sem pozabila tele noter dati, sam očitno jih ne rabim. To imam jaz pol dodatno upremo za solati. Kaj imam še dodatno? Mislim, da imam une alge, imam še dodatno, pa... To je to. Čakaj zdaj to tortico. Jaz hočem, da je to moja rojstnodnevna torta vsako leto vse naprej. Še svečo imam lahko dan gar. To je to za Volt. Najlepša hvala Volt, da ste sponzorirali tele video, ker pač obožujem vašo hrano. Gremo naprej na Q&A. A se ti igral že? Ne morem gledati. Ne, se ne zaradi hrane, ne zabav se. V glavnem, jaz sem na Instagramu rekla, da mi lahko postavite kakršnokoli anonimno vprašanje in... Hi. Zdaj ti tu zraven sedel. A poslušaš kaj Taylor Swift? Ja. I knew you were trouble when you... Okay, stop. Ne, ti odgovarjaš. Ne to, da samo na hitro odgovoril. Ker neki človek več niti ne more normalno motati ljudi v misli dela. Taylor Swift. Poslušam Taylor Swift, ker je amazing. Ker je obsedena z mačkami, tako jaz. In ker ima dobre ljubezenske komade. A to prav obrnem takole, da je riš na vrh? Ne, ni. Pa si pa zmešal skupaj, a ne? In pa dobiš vsega pomalo. Sam jaz rada dam ven, zaradi tega, ker ful ni škatlici, ful težko mešati. Ker sem še toliko dodatnih toppingov gor, da je pol večja porcija in pač ne moreš to delati. Drugače pa smo z Lauro ful rade to solato jedle, ko smo bili v Ljubljani. Ali bojo make-up videi. Jaz sem danes posnela en make-up video za na Džunglin kanal, kjer sem, v bistvu sem si naredila make-up, pa zraven sem govorila še o eni beauty community drami, oh my god. V bistvu o Michaeli pa o Jeffreyju. To kind of be fun, tako da pričakajte Džungla. Jure je pravkar prdno. Ups. Moja nova miza! Ta miza je tok disgusting. Mislim, ti disgusting, je čista. Pač fora je, da je pač bila je 17 evrov. Pač dobesedno, ker sem odložil vrečko od Meka, ker se nekaj cajta že tenstala in je gospod Ole, ker sem odložil na mizo, je Ole barvo dol pobral. Da ful in tako zgleda, kada smo se sablali gor, ali pa šli na igro, čop. Ampak ne, dejansko se sam kar izjel, tukaj je slab material. Pač ovstem po mojem bilo tako z nohtom lukno not naredil. Pa če jaz špricam z unim čistilom za pucata, ne. In pa se kar vidi, ki je mokro.
mokro. Ja, prav razžira, zato ker razžira barvo. Ja. O čem smo govorili? Naslednje vprašanje. Wow! No, to pa je spis. Nepravilno črkovanje, nepravilna raba s ali z, neuporaba dvojine in tako dalje. Po tvojem mnenju... To je super, da jaz ne znam prebrati tega sporočila. So po tvojem mnenju slovenske influencerke sposobne, da se tega kdaj naučijo, če že živijo od tega, da vplivajo v narekovajih. Pri tem bi pohvalila tebe, ki se za razliko od kakšne, ne bomo čaja polivali, izraziš lepo in si pismena. Govoriti ne znam, pisati pa recimo. Koliko sem jaz spremljala včasih slovenske influencerke, ki zdaj realno se jih ne da več. Ker si ti najboljši od njih, drugač pa ne morajo, zato ker ne morajo niti sami sebe vzdržati, brez da imajo zraven OnlyFans za 5 evrov na mesec. In to jaz lahko rečem, zato ker mi je vse, kaj mislijo, ker noben od njih ne hotel biti, zato ker so bolj fucking shallow, kot čajna žlička, brat. To je res drugač. Ne, to ti ne smeš reči, tebe jo hejta, to jaz lahko rečem. Ampak daj reči enkrat. Jaz tudi nisem friendica z nobenom. Kdo danes nima OnlyFans? Skorp! A lahko jaz pa ti, da nima fucking skorp. Jaz pa zabi. Ja, to bi plačal. V glavnem, da zdaj dejansko odgovoriti na to vprašanje. Mislim, mene tudi to dejansko moti. Ja, sej na Instagramu, I guess, se izražamo nekot narečno. In jaz sem dobila hejt na TikToku, ko sem napisala, da pučem stanovanje. In pol komentar spodaj. Reče se pucam. Ne, reče se čistim. Ja, ampak pravilno slovenščino se tukaj pogovarjamo. Se bom izrazil malo manj kranjsko. Dajmo reči tako, stanovanje mora biti spucan, laboratorij mora biti pa čist. Daj vse SKJ napiš ne, pa pucam. Se ne pravim, da je to prav, jaz vem, da je to samo jaz ti pravim, kaj je pravilna, res pravilna slovenščina, brez narečij. Ne, jaz vem, da je to prav, ampak meni se zdi pač, da čistiš, je res nekaj tako, veš, da zvarikino. To se ti zdi, sam ni tak. Ja, draž pa je pucanje pa iz nemščine. Ich hab's du an pucan machen, verjetno, ne vem. Verjetno. Take stvari me ne motijo, ker pač sure, whatever. Nepravilna raba SZ, I guess, men gre to ful na živce. I guess. V bistvu to govori, reče I guess. Ja, no. Oh my god. Oh my god. Včeraj smo gledali, res pa kaj, grozen film. Obožujem, kako je hotel pribiti v drugi sobi, zdaj pa skozi samo govori. Reče se mu troll, okej. Kaj je ona slaba švedska? Koliko je ta tuna fucking dobra. Prav stopi se ti v ustih, a boš probal? V norveščini, je to jezik, v norveščini je film, ampak tako oni vmes tako cele angliške stavke govorijo. Ne sem tako okej. Prav tako, follow them, okej, follow them, prav in da. A da jaz rečem eno besedo angliško, mi bo vsi shejtali. Pa kdo? Se kaj ne stopka angliški. Kdo piše komentar? To ne more biti en normalno odrasel človek, ni šans. No, ni. Nima veze. Kaj pa dvojina, Jure? A se ti zdi uporaba dvojine pomembna? Zdaj tako... What the fuck? Kaj delali meta tukaj noč? That's a first. Meni se tako zdi, uporabna definitivno ni niti malo za nič, v smislu uporabna vrednost. Se mi pa zdi, da mi, ki smo pač navajeni dvojino, če kdo govori brez dvojine, tako kot Marko, na primer, ne? Ja, se ti pa tako zdi, da se pače, da se heca. To mi je jasno, a pa ne vem, on recimo, če bi povabil Bejbo v kino, a mi gremo v kino, kako bo ona tukaj dojela? Ja. Ne, ni mi dva gremo, ampak je mi gremo. Ja, ne vem, ampak on tako reče. Ampak sej to poskušam zdaj elaborati, zakaj mene ne uporaba dvojine moti. Kako pa punca ve, da misli, da gre ta sama? Kaj pa, are we going to the cinema? Ja, dobro, Angleži, oni niso navajeni, ampak mi pa vedno rečemo, če sta dva, rečemo, da sta dva. Reč, to je super, vsi dol iz Kopra, rečete, mi gremo v kino in bo ona tako, gre verjetno ena družba, na konci pa sam titel. In tako lahko povabiš Bejbo na zmek, brez da se povabil za vse nerde pa tele, pa so, neko se že reče, oni, ki so vase zaprti. Introvertirane, vse tako, Marijanca... A mi gremo v kino? A gremo v kino, in pa bo ona, ja, pa tako upam, da on njegov sošolc Timotej Tahut zraven. In potem na koncu sam pač ona pa Marko. Zakaj so se rekel Marko, ki so premislili nekaj drugega, zdaj pa dejansko se zmišljujemo. Oh my god. A je lahko še vprašanje za me? Ja, mnenje še v drugih slovenskih influencerkah, da so vse nepismene. Ker nobena ne bere in nobena ni razgledana. Alenka je edina tako v Sloveniji, ko ima kaj pametnega zapovedati. Pač videi so pa amazing. Pač mi čakam, da prijem na 40 evrov, da bom enakovredno dostali. Tako je povabil, da snimamo skupaj. Kaj? Sem imel zate isto željo. Nekaj sem odla reči, pa si me prekinil. Naslednje vprašanje, a znaš smučati? A znaš smučati? Ja. Smučanje v kranjščini pomeni snifati. Sam to, da ne, ker je emoji zdrav. A panceri pa smučke so. Ja, znam smučati. Ajška, smučanje je, če narišeš dve črtice, oh my god. Borda ne, če imaš samo eno veliko. Jaz sem še hotela tebe vprašati, da znaš smučati. Definitivno. Pa ne, to! Jaz znam kar dobro smučati. Pač res, zvozil bi vse proge normalno. A je to le podcast? Ja, v bistvu. Pač to najbližje, da bom prišla še kdaj podcasta z mama. In včas, ko so me še ta stari silili, sem hodil. Še to, če se prav spomnim, kot otrok sem ga treniral nekaj cajta. Kjerkoli smučati je daleč. Ne čuješ mi basen? Smučanje je daleč, tam ni parkinga, drago je
je za iti not, drago je za sposoditi stvari, če ne sposoditi, je drago za kupati. Kje je daleč, če imaš Kranjsko goro? Kranjska gora je pol ure od klepa, mi to živa v Kranjski gori. Ja, no. Pol ure je daleč. Mi smo imeli vsaj 2 ure dokam. Pol ure je dejansko lahko center Ljubljane, če bi hotela iti, pa ne bi hotela iti. Razvajenc v centru Ljubljane. In bolj, ko si že tam, se pravi, si dal preveč denarja za karto, preveč za bencin, iskal si parking 200 km stran in pa ko enkrat prideš na smučišče, sposodaš opremo, ki je predraga. Prideš na vrh gore in si rečeš, kurba, vse me boli, sem pa smučal. In pol so tam borderji, ki se kurba usede sred ceste in je uno, zdaj pa jaz malo odsedu in ti, ki že komi voziš, moraš pa še mimo njega se, a ne? Ja. Ne zgleda ni to ločen. Fakt ni mogli na pač 2 strani borderji pa... Pravnem Jure zna smučati, naslednjo. Borderji pa ljudje. No dej že no! Make daddy the money. Ja, no. Katera knjiga ti je najljubša oziroma katere so ti najljubše teme? Jure, a ti veš, kira ima najljubša? Ja, Veliki Gatsby. F. Scott Fitzgerald. Fuck Scott Fitzgerald. Je kaj pa F pomeni? Francis. Zakaj bi kdo skrival svoj ime? Mora biti fuck. Kere so bi pa najljubše teme? Kapitan Gratnik. Moja najljubša knjiga je Gatsby. Najljubše teme pa... Devej! Glavne najljubše teme so mi, neke življenjske, pa ljubezenski romani so mi všeč, pa... Who Done It? Agatha Christie pa to. I love those. Se počutim pametno. Sicer nikoli ne pogruntam, ampak... Sherlock Holmes, obviously. Naslednjo vprašanje. In mislim, da predzadnjo, I guess. This one is spicy. Wow. Boš še kdaj posnela video Spilling the Tea o influencerjih? Jaz računal upam, da nauč. Pa ne tako direktno, ampak to, kar delamo influencerji. Kaj pa delamo? Se nič ne delamo, veš, špilam GTA. Ti ne, ampak mislim, o tem, o načinih zaslužka. Temu se reče, to so mladi entrepreneurji. Oh my god. To je dropshipping nekako. To je dropshipping. Ne bi pa dejansko polivala čaja tak imensko, zaradi tega, ker mi ni do te drame. Dejansko ne, mislim, da. Vedno je bilo samo tako neposredno, a veš, ker je bilo kakšna taka stvar, recimo za kupi hitro pa to, sem pač obrnala ime pa te fore. Sam za influencerje, za imena dejansko sem pa pač dala. Ja, rečeš, lepši pans. Oh my god, škukar me plačal, me preval, to je dobro. To bom pa pustila. Nič nima proti lepi Afri, sam ta je bila pa dobra. V glavnem, ja, pač daš neko fake ime, pa pač, I guess nimamo v Sloveniji tok tega čaja. Razen tega, imaš ti tvoje rasistične izjave bi lahko bile kontrolirane. Rasistične? Jaz se grem za pit narediti, da bo malo bolj zanimiv video. Evo me nazaj. Kje smo ostali? Ne, resno. Kako to, da te ni več v Šoštanju? Zdaj moja skrivnost lahko gre ven, da jaz nisem živela v Velenju, ampak sem živela v Šoštanju, ker je Šoštan beden. Kaj se je kadarkoli zgodilo v Šoštanju, razen fucking elektrarna, to je to. It means nothing to me. Mislim, ja, moja familija je tam, but that's it. Kdaj pade kraljevski podcast, je vprašanje, Jure? Bo zdaj resno odgovoril in takole je. Midva sva prej, ko smo snimala podcast, torej ugolo 35 delov, se pač enkrat na teden za 1-2 ure dobila, pa pač snimala, a ne? Ja. Pa so pa ratala par Ja. in se pa začela skozi pogovarjati in zelo hitro, koliko sem imela 1 mesec, da se skup začela živeti, še manj verjetno, kot 2-3 tedne. Zdaj dobe sedno kraljevski podcast cel life, a ne? Mislim, to je kraljevski podcast. Ja, pa ali što se zdaj pogovarjala? Če hočete neke take epizode, kjer midva se pogovarjamo, bom zdaj delala ta Volt series, tako da can check that out. Ja, pa i tako ne reakcije, ko vas kap delala. Ja, pa reakcije, ker to prihaja kmalu. Amy's Baking Company bo prišel, sam ga moramo še posneti. V glavnem bomo naredila te epizode. Da če pogrešate kraljevski podcast, midva smo še vedno tukaj in še vedno ustvarjamo, sam ne v formatu kraljevskega podcasta. To je to zdaj video, še enkrat ne pozabite uporabiti mojo kodo KSOLO za 5 evrov popusta do propisa. Pa še ena koda za vse moje Velenčane, cause jaz nisem iz Velenja, sem hodila v šolo tja. Imate kodo Velenje 15, ki vam pa prinese 15 evrov do propisa. Tako da se splača pričakirati, pa še pol ekstra zraven lahko imate KSOLO. Oh my god, čisto sem pozabila, ta bi ti bila všeč. 6 v Macu. Ti prinese 3x2 evra keša. Za vse restauracije McDonald's. Kjerkoli po Sloveniji, kjer je Volt. Tako da v Velenju tudi. Velenčani smo ta mesec, v glavnem Velenčani prvošte si. In honestly, can't wait, da grem k mami, da kaj naročima, ker zgledajo amazing stvari. Tajska, Bistro Bianca, Piccadilly pizzerija, vsi Velenčani jo poznamo. McDonald's, Valda, James Place, Carlos Cafe, Bistro Franček, okrepčevalnica Ribiški dom. Mladosti ni.
What's this? Malo get on volt. To je to za To je to za današnji video. Upam, da vam je bil všeč. Če vam je bil, mu dajte en like. Zdaj bo Jure še nekaj povedal, ko se je k meni obrnil. Kaj je? Čakam, da si mi zahvalil, da sem bil z vami. Hvala, Jure, ker si mi prinesel volt. Priklon. Hvala, Jure, ker si mi prinesel volt. Pa še kdaj, prosim. To je to. Followajte mene na Instagramu, pa pejte mogoče še Jurčka. Toliko hvala. Nasvidenje.